Ja. Ja, ja, prav. Kako se mi povlazi. Ja, ime, priimek in funkcija. Ja, Sebastian Komočar, vodja za zdravstveno obravnavo migrantov, vodja koordinacijske skupine. Tu sta dva zdravnika, en slovenski in tuj. Kako obvladuje lahko 3000 ljudi? Zdaj, v tem trenutku mi se nahajamo na večjih lokacijah. Imamo, bom povedal zdaj za nazaj, kako je to med tednom potekalo, da se bo te lažje predstavljali. Od ponedeljka do srede, kjer se ta val začel povečevati, smo to obvladovali lokalno. Potem pa se nam je zdaj od četrtka naprej pridružila slovenska vojska, potem mednarodne ekipe. Morate vedeti, da rabijo tudi nekaj časa, da pridejo. Ne? Organizirajo se prostovoljci iz cele Slovenije, tudi iz različnih ustanov. Tako da zdaj trenutno delujemo pač po potrebah, vključujemo večino zdravstvenih domov. Zaenkrat probamo vse lokalno obdržati v bolnišnici Brežice. To pomeni zaradi same logistične zahtevnosti, to, ker imamo tle 5 minut oddaljeno bolnišnico, ne, kjer te oskrbujejo in smo zaenkrat vse tam tudi oskrbeli in jih probamo pač po nekih, kako bi rekel, čim manj, da čim manj časa rabimo za te ljudi, ker gre za ogromne številke, ki se jih pa ne da vseh evidentirati, tudi zaradi jezikovnih ovir. To pomeni, da probamo čim več evidentirati zdaj največje te izčrpanosti, potem te kronični bolniki, ko se jim poslabša stanje. Gre tudi za te gastroenterološke, pač, kar se tiče teh problemov. No. Tako da, ampak zaenkrat se to zadevo obvladuje. Danes recimo dela na terenu 5 ekip, 4 so bile po noč. Nujne medicinske pomoči, se pravim, slovenske vojske, zdravnike pač vključujemo različno v ta vozila. Imamo, zaenkrat je to zelo dobro skoordinirano, zato da pač tudi naši državljani oziroma prebivalci te regije ne občutijo problema nujne medicinske pomoči. To pomeni, da je za njih normalno poskrbljeno in ni teh težav. Ne. To je naš namen, pač, da skrbimo za naše, kljub temu pa oskrbimo vse te migrante, ki je to številčno, pač zelo veliko število novih, prihajajočih, izčrpanih in tako naprej. Tako da potreba je konstantna, 24 ur na dan, ves čas. S čim se pa največ srečujete, torej s katerimi težavami zdravstvenimi? Nekaj sicer omenila že ministrica, kaj lahko poveste? Ja, zdaj vse pravim, v večini primerov gre za te izčrpanosti, gre za podhladitve, tudi zdaj, imeli smo zdaj dva dni ali pa 3 srečo, ker ni bilo nobenega dežja. Tam v ponedeljek, torej, ko je bilo vreme slabše, smo imeli pač več težav s podhladitvami, izčrpanimi mamami, vsemi, no, kompletno pač te ljudje so bili izčrpani, so tudi mogli malo dlje hoditi, ko morajo hoditi dan, zdaj to ima pač policija kakmo organizirano, zaradi same varnosti se tudi nam pol v bistvu pojavljajo te težave. Zdaj, bolj ko je policija pa vojska organizirana, glede njihove varnosti pa prehoda te meje, tudi mi občutimo manj pritiska. Ne? Tako da jaz mislim, da so zelo pač korektno to vzpostavili in super sodelujemo na vseh nivojih, tudi na nivoju štaba civilne zaščite in se pač koordiniramo po terenu glede na potrebe. Koliko je negarija in hepatitis? Gospa ministrica ali pa bomo, ko pride epidemiologi na tukaj na oceno stanja, pa bojo oni podali te izjave. Lajde imajo kje druge, no mi zaenkrat le nismo nič tega potrdili. Tako da. Govorili tudi o tem, da naj bili 2 ženski pripeljani v bolnišnico, ker naj bili visoko noseči oziroma tipični rodom. Ja, imamo tudi nekaj teh srečnih zgodb, kar se tiče rojstev, tudi mi zdaj se ena dvojčka rodila, pa ena normalno enega otroka. Zdaj ne vem pa vseh teh podatkov, ker ne morem vsega spremljati ves čas. Tako da, tudi rojevajo tukaj v brežiški bolnišnici, tako da ni problem. Nekaj se je slišal tudi črevesna obolenja že med samimi prebivalci, tam predvsem na območju Rigenc, je bilo zanikano to včeraj. Ja, to je, se pravim, brez senzacij, pač skrbimo za njih in to je to. Bomo poskrbeli. Ja. Koliko je bilo teh primerov, nujnih primerov, ki ste jih mogli delati? Številke nekaj, no? Bolnišnici, samo v eni noči do 10 otrok, recimo, ne? Ja. Dede, nijem cajt štet, evo, tako ti mi rekel. Bo gospa v številkah, evo, od 5.